Lep pozdrav sem skupaj, nekoliko nedvoumen, boste rekli, ali pa nedorečen naslov. Govoril bom o zadevah, s katerimi sem rasel, tudi jaz, moja generacija, da ne govorim generacije pred mano, torej v grobišči, ki so bila prikrita grobišča na Primorskem, predvsem se bomo osredotočili na Severno Primorsko, od tam prihajam. Grobišča, za katere smo vsi vedeli, ampak kljub temu, še danes so ta grobišča neznana oziroma nezavedena. Ko rečem nezavedena, imam v mislih register, ki ga vodi Ministrstvo za delo, družino in socialne zadeve, na katerem je več kot 600 oziroma okoli 620 grobišč. In kot je Primorska marsikakšnih stvari podhranjena oziroma daleč od oči, daleč od srca, daleč od centra, daleč od Ljubljane, tudi na področju viktimologije druge svetovne vojne je Primorska še ne dorečena, je še tabula rasa. Torej, če jemljemo medvojna in povojna grobišča na Primorskem, v celotnem spektru grobišč druge svetovne vojne, vidimo, da jih je približno 150 na celotnem primorskem ozemlju. Mogoče za uvod samo še to, ko govorimo o Primorski, rabim izraz ozemlja, ki je po prvi svetovni vojni spadalo pod Italijo, se pravi, gre za ozemlje, ločeno od Dravske brnovine z Rapalsko mejo. Na tem območju je približno 150 grobišč, do danes popisanih, odkritih. Jaz trdim z tega mesta še enkrat, da jih je vsaj še toliko nepoznanih. Torej, poznanih, ampak ne popisanih. Ko rečemo 150 grobišč, imamo tukaj Primorci eno srečo, bom dal seveda v navednice. Kot se lepo na karti vidi, gre za področje Južne Primorske, ob Hrvaški meji, za področje velike občine Ilirska Bistrica, ki je, koliko poznam, je edina občina na Slovenskem, govorimo o nekdanjih velikih komunalnih občinah, ki je uspela ohraniti seznam, ki se včasih vodil pri upravi za javno varnost, mislim, se tako reklo, Pavel, ne? Kjer so se vodili popisi grobišč. Torej, Ilirska Bistrica je nek egzemplar, ki bi moral veljati za celotno Slovenijo. Taki seznami so se vodili tudi v ostalih občinah, so bili uničeni za Ilirsko Bistrico, ki v celotnem spektru 150 grobišč na Primorskem, približno slabo polovico grobišč je lociranih samo na Ilirsko-Bistričnem področju. V arhivu Republike Slovenije, točno je v recimo temu znamenitem fondu 1931, je to znamenito navodilo. Navodilo Vosa za Primorsko iz leta 1944, kako ravnati z nasprotniki. Je zelo povedno, pove, kako je treba ljudi pobijati, kam jih ne smemo metati, v spodnjem delu se lepo vidi, predvsem pa, kako je treba molčati o tem, kar se počne. Torej je to pravo izhodišče za našo zgodbo. Človek, ki je vsaj od druge polovice 1942 zaslužen za veliko število pobitih, predvsem tja do kapitulacije Italije 1943, ali če hočete za razmah protirevolucionarnega nasilja na Primorskem, človek, ki ima še danes v Novi Gorici, v centru Nove Gorice svoj spomenik, je Aleš Bebljar Primož, fotografija je bila posneta pa pred par meseci. V kontekstu znanih grobišč je mogoče najbolj poznana ali so najbolj poznana grobišča na Severnem Primorskem v okolici Gorenje in Dolenje Trebuše oziroma Gorenje in Dolenje Trebušo, kjer je zlasti v letih 1944-1945 deloval štab oziroma sedež OZNE za oblast 9. korpusa. Tam sega tudi dokument, eden izmed mnogih, ki kaže število pobitih v tem področju. Ta grobišča so bolj ali manj poznana, tudi bolj ali manj popisana in o njih danes ne bomo posebej govorili. Seznam žrtev je bil objavljen leta 1948, to je prvi seznam primorskih žrtev, na tem jih je malo, jih je samo 70, malo je seveda relativen pojem. Sam sem jih naštel samo na goriškem vipavskem področju, to je relativno majhnem področju med Gorico in pod Nanosom, celotna vipavska in goriška in brda, 364 pobitih samo med drugo svetovno vojno iz kot žrtev revolucionarnega nasilja. Poznane so fojbe, kraške jame, to je ravno tisto, kar vosovski dokument izrecno prepoveduje, da bi jih metali v te jame, se pojavi
med vojno in ob koncu druge svetovne vojne. Nekatera grobišča so popisana na to vrstno, nekatera pa še čakajo na obravnavo. Preidem na človeka, ki je nam svojim delovanjem in svojim pisnim delovanjem zapustil velik spomin na obravnavanje teh žalostnih dogodkov med vojnem obdobju. Gre za primorskega rojaka iz Štajerske, Zdenka Zavadlava, Strah in trepet, Vosa na Goriškem. Deloval je v Renčah. Renče so nekakšen polosvobojeno ozemlje južno od Gorice, kjer so se združevali organi partizanskega in tudi partijskega gibanja. Sam Zdenko Zavadlav je sodeloval, kot je eden redkih, lahko jih prištejemo na prste ene roke, tisti, ki so pisali o svojih nečednih poslih na Slovenskem, Zdenko je tukaj deloval. Na robu Krasa, pod Kraškim robom, na desni strani se lepo vidi še danes obnovljeni napis Tito, in tukaj je najmanj 100 ljudi pokopanih v teh grobiščih, niti eno še ni uradno popisano, ki jih je med njimi nekatere tudi Zdenko Zavadlav sam lastnoročno pokončal. Številka je okoli 100 pobitih. Zanimivo je pričevanje tedanjega dijaka, pardon, učenca tedanje partizanske šole v Renčah, Zorka Merljaka, ki je bil star 14 let, po leti 44, ko je bil skupaj s svojimi sošolci iz partizanske šole v Renčah. Šlo je za fantiče stare med 13 in 15 let. Tukaj je njegovo pisno pričevanje, objavljeno lansko v knjigi o revolucionarnem sile na Primorskem, in govori o tem, kako so bili primorani prekopati ta trupla, nestrohnjena trupla ali polstrohnjena trupla na Kraškem oziroma pod Kraškim robom nad Renčami. Gre za široko, precej široko področje, lahko rečemo kakšna 2 kilometra, izven naselja Renče, kjer so se dogajali verjetno, lahko domnevamo, največji poboji na Goriškem. Naslednje grobišče je grobišče na tako imenih vrtojbensko-biljenskih gričih, tudi popolnoma ne poznano še. Ti kraji so bili konc 60-ih, 70-ih meliorirani, spremenjeni v vinograde, to se lepo vidi. Tam so bile žrtve pokončane, ki so jih aretirali v Gorici, peljali v Renče in iz tega ali onega razloga te žrtve niso Renč, ker so bili preomenjeni sedeži organov, tako imenega svobodilnega gibanja, so tam končale. Gre za približno 10 do 15 ljudi, toliko sem jih zaenkrat uspel prešteti. Naslednja grobišča so bila, ali se nahajajo med, se pravi, Renčami, tukaj na vaši sliki, oziroma na sliki pred vami, desno, proti zahodu, proti italijanski meji, proti kraju Miren. Miren se v partijskih dokumentih omenja kot 11 najbolj klerikalnih ali, če hočete, protipartizanskih vasi na Goriškem. Tukaj je samo v novembru 1943 zginilo 12 posameznikov, nekateri potem še kasneje, ki so bili tukaj v Kraškem robu nad Mirnom pokončani. Tukaj uvajamo eno novo dimenzijo, namreč Goriška je svojo soško fronto pustila za sabo veliko materialnih ostankov in tudi infrastrukture v navednicah, ki je potem bila presneto uporabljena med neko drugo vojno nekoliko let kasneje. In prav opuščene kaverne, nekdanje avstro-ogrske, pa tudi italijanske kaverne, opuščeni jarki iz prve svetovne vojne so v tem primeru, in ko bomo videli kasneje tudi na primeru Briškega, recimo temu bojišča, bili uporabljeni za množično ali pa za pokopavanje pobitih. Torej, v tem predelu, ki je pred vami na sliki, lahko iščemo predvsem mirenske žrtve. Gre za intelektualce, znane protikomuniste, tudi izrazite protifašiste iz obdobja med vojnama, ki so končali v teh jamah. Naslednji predel se pomikamo na sever, gremo v Goriška brda, kjer je po mojih informacijah vsaj 9 grobišč na seznamu Ministrstva za delo, družino in socialne zadeve, preomenjenega ni nobenega označenega. Sam bi si upal trditi, da je v Brdih vsaj 9 grobišč iz medvojnega obdobja. Prvi del je na Sabotinu, oziroma predel znožja Sabotina, gore, ki je trpela med prvo vojno. Tukaj lahko iščemo po imenu in priimku vsaj nekaj domačinov iz Brd, pa duhovnika Alojzija Obida, beneškega Slovenca, ubitega 1. dni januarja 1944. Potem naslednje prikladno zatočišče, zadnje počivališče so zahodna brda, zlasti
ta tako imenovani Kožbanski kot, ločeno od prometnic, zelo lahko prehodno v Beneško Slovenijo, kjer tudi so pričevanja o pobitih ljudeh med drugo svetovno vojno, tako Slovencih kot Hrvatih. Zanimivo je pričevanje enega domačina, tudi objavljeno v knjigi, žal gospod ni želel, kljub temu, da je že veliko let minilo od takratnih časov, ni želel biti imenovan z imenom in priimkom, je pa bilo objavljeno njegovo pričevanje. Možakar je bil ravno dovolj star, da se lahko spominja teh žalostnih dogodkov. Naslednje znano eno od grobišč v Brdih se nahaja tudi tukaj pri vasi Višnjevik, to je severno od Dobrovega v Brdih, kjer so v glavnem pobijali ljudi od drugot, torej ni šlo toliko za domačine, kot je šlo za Goričane, meščane, ali pa ljudi, ki so jih pripeljali preko Soče v napol osvobojena Brda in jih tam pokončali. Ta grobišča v Brdih segajo v obdobje od kapitulacije Italije, se pravi od septembra 43 do konca druge svetovne vojne. Najdemo med njimi ne samo Slovence in Hrvate, tudi Nemce in tudi srbske četnike, ki se od pozne jeseni 44 umikajo čez Primorsko proti zahodu. In naslednja mikrolokacija, ki jo tudi lahko lociramo na Primorsko, severno Primorsko, je področje Osrednje Vipavske. Na Osrednjem Vipavskem obstaja kar nekaj grobišč, ki so popisana, predvsem v vasi Stomaš, kjer je delovalo poveljstvo, kjer je delovalo voz za Primorsko, zlasti ob kapitulaciji Italije 43, tam so popisana grobišča, ampak nepoznana grobišča so na drugi strani doline, spet pomaknjena pod Kras, v okolici Brdi na Vipavskem. Tudi v teh grobiščih najdemo različne prebivalce, tako oziroma različne narodnosti, tako Slovence kot Hrvate, kot Nemce, kot hrvaške domobrane, kot srbske četnike, vseh mogočih smeri od Ljotiča do Nediča in tako naprej. Skratka, če gledamo v še eno pričevanje, tako da lih za poskusino, ki je bilo tudi objavljeno, kar se tiče tega morišča ali morišč pri Brjah na Vipavskem. Če pogledamo vsem, kar je bilo do zdaj rečeno, nas čaka na Primorskem še veliko dela. Ta zemljevid na vaši, pred vami, torej obrnjen proti zahodu, pokaže, da bo slika žal tako medvojnih kot povojnih grobišč bolj pestra, ko bomo končali, enkrat upam, da bomo popis teh žrtev. Verjamem, da zlasti rdeča barva, ki prikazuje medvojna grobišča, bo zelo poskočila. Obstaja še popolnoma nedorečen področje Krasa. Vidite, manjka skoraj rdeča barva, tam je še precej. Ampak v tem času, ko je bil zemljevid posnet, do danes se je malo spremenilo, predvsem pa manjka nam zgornje Posočje. Torej, Kobariški kot, Bovško in Tolminsko. Kot vidite, dela ne bo zmanjkalo, tako da upam, da nisem bil predolg. Hvala in naslednje. Thank you.